Dobrodošli v Bajani Orient Akademiji. Danes pa je naša tema prstne činelice. Prstne činelice so inštrument in obenem rekvizit. Eden izmed klasičnih rekvizitov klasičnega orientalskega plesa, lahko pa ga uporabimo tudi pri folklorah. Naprimer, pri plesu egipčanskih cigank, Romov, Gawazi. Preden se naučimo prstne činelice, kako sploh delati z njimi, je pomembno, da pogledamo, kako jih sploh držimo. Prstne činelice nadanemo na prvi in tretji prst, torej na palec in sredinec. Imamo odprt zvok ali pa zaprt zvok. Torej, dva različna zvoka. Mi bomo delali z odprtim zvokom. Danes se bomo učili osnove za začetnike ali pa za tiste, ki jih želite ponoviti. Osnovna pozicija za roke pri činelicah je lahko ta pozicija ali pa pozicija s dvignjenimi rokami. Danes bomo imeli odprto pozicijo, to osnovno pozicijo. Osnovni vzorec za igranje činelic pri plesavkah je 1-2-3, 1-2-3 ali desna-leva-desna, desna-leva-desna. Pa začnimo. Potem pa malo hitreje. Kmalu na to dodamo zraven korake. Priporočam vam, da ko vadite prstne činelice, da nikoli ne sedite ali samo stojite na mestu, ampak da hodite ali delate osnovne gibe orientalskega plesa. Danes bomo začeli z arabskim osnovnim korakom in vahdan usom. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. In pa še vahdan us. Mogoče je najbolje, da si najprej govorite ritem in ga še na to naredite. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Še na drugo nogo. In malce hitreje, arabski osnovni korak in vahdan us. To je to za danes. Želim vam veliko uspeha pri igranju činelic in vidimo se prihodnjič. Hvala, ker ste bili z nami.